Obleke, čevlji, modni dodatki. Preden je nasmejana Brigita stopila v garderobo, je vsak kos, ki ga je vzela s police, natančno pregledala. Nato pa se nam je v dveh različnih opravah tudi brez sramu pokazala. Čeprav je bil tokratni znesek precej visok, pa simpatična svetlolaska trgovine ne obiskuje pogosto. Nisem tista tipična ženska, kar se šopinga tiče, ne, da bi lahko dneve in dneve sem šopingirala. Ne. Rada vidim, da če se že sprehodim, ne vem, po trgovinah recimo, čist neobremenjeno, ne da en kos iščem, pa ga pol ne najdem in potem že živčna ratam in tako naprej. Ne. Brigita se trudi nakupovati preudarno, kljub temu pa v omari polni oblačil najdemo tudi prestižnejše kose. To je bila obleka, svečana obleka, za kakšen pomembnejši nastop. Najdražje je bila tam okrog 1800 evrov. Petke so njena stalnica, brez njih ne gre nikamor. Vsak, ki me sreča, tako na nastopu, recimo uživo, ne, pa ne mora reči, o, sem mislila, da si dost manjša, ne? Nekaj se povečam, ne, s petkom. Ker jo njeni poslušalci ne le radi poslušajo, ampak tudi gledajo, je na vsakem nastopu oblečena drugače. To je pa vedno tako, ne, sej, tudi sama se ne rada ponavljam, ne, pa tudi se mi zdi, da je mečken bolj spoštljiv odnos do gledalcev, do poslušalcev, oziroma predvsem gledalcev, ne, in gledalk, če se potrudiš tudi na tem področju, ne. Brigita ponavadi zahaja v iste trgovine, saj se drži načela, da kupuje tam, kjer je preverjeno všeč.